Čau! Živijo, kako ste? Midva sva super in na te verjel, spet bova kuhala. Ja, ampak, danes bova nekaj delala, ko še nisva nikoli v tej najnih serijih oddaj. No. Bučke imamo spet, tako da z bučk sva že kaj delala, Ja. ne? Ampak zvezda današnje oddaje Ja. in današnjega kuhanja bo pa Tadam! Losos. Z lososom še nisva delala. Nekateri se lososa bojijo zapeči, ker je lahko hiter suh, lahko je hiter preveč zapečen. Midva bova pa danes naredila losos na tak... najbolj einfach način sploh možen. Tako da, če zelo poenostavimo, nametala ga v vrečko, malo zelenjave, dala not pečico in je fertik. No, ampak ne tako hiter. Pa ne tako enostaven, kaj vam mečkam dodatkov še dodala na konc, ampak dejansko na tak način losos je za tistega, ki ga še nikoli ni delal, ta prva izbira in nima takaj svaliti. Pa dajmo. Pa dajmo. Jaz bom garal kažvina, Katja pa sestavljala jed. Jaz bom pa zlagala, to meni paše, tako da midva bova lepo začela. Kaj pa bova dala od spodaj pod lososa? Po moje kar tele špargle, a ne? Ja, zdaj v bistvu zelenjava je čisto osebne izbire. Midva sva se danes odločila za bučke, večkam paprike, špargle sva ravno dubla, pa kakšen šampinjonček bova dala not. Drugače lahko damo tudi brokoli, cvetačo, dejansko kar nam ustreza. Vzamemo en list peki papirja za en kos lososa oziroma en file lososa. Jaz bom dala ene 3 špargle od spodaj, pa ostalo zelenjavo, lososa in v pečico. Svetujem, da bučko vedno probate, preden jo začnete delati, ker če dobite kakšno grenko bučko, bo šla cela jed v maloro, bi rekli Primorci. Koliko bučk pa nucaš? Jaz z bučkami Ja, imam zelo dober odnos. ampak jih je dost. Jih je dost. Pač malo za barvo. Midva bova danes delala 2 fileja, načeloma jih lahko naredimo, kolikor jih spravimo v pečico. Evo, še papriko na žulijen pomeni na tanke, dolge, tole. Je, tudi ti si bil Žulijen. na Masterchefu, to mogo ti z roke stresti. Se stresam z roke, Ja. sam imam kratke rokave, pa se ne vidi tako učite. Šampinjonov namo na žulijen rezali, da so videli, za koga se gre. Pa tudi namo pretiravali z njimi. Ne. Nočemo, da nam zadeva spusti vodo, da se preveč polula, po domač povedano, vse skupaj, tako da bomo zelo skrbno dali količino sestavin. Ja, daj še tole. Ja. Pa malo za okus, pa za barvo vsaki en paradajz. Takole na četrtinke narezan, tako da se bo lepo fajn spekel. S čim bova pa začinila midva lososa? Jaz v bistvu predlagam, da ga samo z osnovnimi, začimbami. Sol, poper, zaradi tega, da pride riba, okus ribe čim bolj do izraza. Super. Evo, zelenjavo smo pokupčkali, vsako na svoj peki papir. Losos bomo malo še začinali, a bo še pol tukaj malo zelenjavo potrošil. Imamo fajn mlinčke, a ne? Krasni, Ta super. himalajska sol je tudi na voljo v naši spletni trgovini, tako da če ste ljubitelj himalajske soli, evo, še malo popra. Evo, pa sem še na tej strani mečkan. Fajn je, da so začimbe okol in okol. Evo, izvoli. Takole. Evo, file lososa pač položimo na zelenjavo. Ja, limonce pa za pikico na i, da bo dala malo kisline. Pa tole bomo dali Peške ven. Evo, izvoli. In ne boste verjeli, to je v bistvu to. Zdaj pa treba to samo še nekako zapreti. Zdaj za mejčkom, da se bo še malo maslenega okusa povezali, bomo dali še žličko ghee masla na vsakega lososa. Lahko damo tudi kocko navadnega masla. Doda pač tisti maslen okus sami ribi. Evo, imamo zdaj tole, zdaj se bom pa jaz lotila tega origamija. Da vidim, kako boš ti to ščalala. Evo, Če grem jaz po selotejp ali pa kaj drugega. Ni treba, čisto enostaven je. V bistvu prepognamo peki papir tako skupaj, da bo pač skupaj držal. In vogale zapognamo tako, kot če bi zavijali darilo.
Pa greste po izoliran trak, unga, ki je odporen na visoke temperature, pa zalimate. Ne. A vzdržali? Bo. Okay. Evo, najna paketka sta pripravljena. Zdaj pa Božičko poslati. Darila. A se vam kaj podpisala, kjer bo tvoj, se sta v bistvu identična. Ta v moj. Evo, zložimo na pekač, pečemo 25 minut na 200 stopinj. Vmes bova pa midva še nekaj pripravila. Seveda, da ne bo vse tako simpel pa elegantno, si vam malo težila zadevo. In sicer, kaj gre k ribi fajn zraven? Oziroma, to, kar bova delala, gre fajn zraven pravzaprav povsod. Holandska omaka pa poširana jajca. Ko bomo tole odvili, pa dali sveža, poširana jajca, ki se bo to... Sploh ne bom. Tole peč, ki se mi že sline cedijo. Torej, kako se naredi holandska omaka? Holandska omaka se naredi tako, da imamo 2 rumenjaka, 140 gramov tazga malo zmehčanega masla, 2 žličke limonega soka, pa midva sva dala še 1 žlico belega vina. Začinjali bomo pa samo s soljo pa s poprom. Zdaj, najprej se rumenjake malo razžvrklja, tako da malo narastejo. Malce popaca okrog. Potem pa damo vse skupaj na vodno kopel, nad vrelo vodo. Posoda se ne sme dotikati vode. In ko masa fajn naraste, rata puhasta se malo zgosti, je naša omaka gotova. Boš še malo solila pa poprala? Ja. Uporabimo našo himalajsko sol. Dosta, ne? Dost, ja. Še malo popra. Evo, od jajca hočemo tole. In ko dobimo penasta jajca, lahko damo na toplo. In takrat je treba pa postopoma dozirati, ker se nama lahko zgodi, kar se nama je tudi v preteklosti že, da se nam zadeva sesiri, če je pretoplo. Jajca se v bistvu skuhajo, tako da moramo malo paziti. Bistvo pa je, tako kot pri topljenju čokolade, da se posoda ne dotika vode. V bistvu precej podobno, kot da bi delali majonezo. S tem, da to delamo vse na hladnem, tukaj delamo pa v bistvu toplo omako, zaradi tega, da se vse te sestavine lažje in lepše povežejo. Maslo počasi doziramo po delčkih in omaka se gosti, rata taka penasta, bolj svetla. Evo, medtem ko Jure tako penasto meša penasta jajca za holandsko omako, vas jaz lepo povabim, da pustite kakšen like, da se naročite na najin kanal. Zelo veliko nam bo pomenilo vse skupaj. Doprinesli boste k tem, da bomo malo bolj vidni, da bo oddaja bolje gledana. Tako da like, subscribe, nič vas ne stane, midva bova pa zelo hvaležna, ne? Ja, res je. Kako napreduješ? Roka mi bo odpadla, ampak tudi omaka napreduje. Ja, se gosti, tako da bo minuto, 2 še mogoče pomešamo in to. A ja, še ena jajca sva midva obljubila. Kaj s to naštimo, tle elementi? Ja, ne vem, ena ti pa le ratal ali pa 2. Naredila bova namreč, tako kot sva napovedala, še poširana jajca. Več o tem, kako pa kaj, bo pa Katja povedala. Ne vem, to poširana jajca je tako cela znanost okoli tega, pa na koncu je v bistvu en lahko kuhan jajca, ampak je pa nekaj trikov pa tehnik, kako pridemo do perfektno poširanega jajca. Zdaj, mi boš malo pomagal pri tem, ampak bova uspela. 2 poširana jajca bova naredila, s to, ko imamo 2 porcije lososa. Nič, ko boš ti tole naredil, bova od spodno vodo porabila še za poširanje jajc. Evo, holandska omaka je uspela odlično, zdaj pa še poširane jajca. V vodo, ko smo jo nalili v posodo tam, okoli 7-8 cm visok, smo jo zavreli, not smo lili 3 žlice kisa. Zdaj, midva imamo tukaj sam jabolčen kis, načeloma je vse vinski jabolčen, ali misliš, da bi mogel biti poseben kis? Kis. Važen je, da ti tako. In naredimo vrtinc z žlico, tako da bomo jajc položili noter. Jaz bom jajc, to si mi zdaj ti povedal, en trik, na tako penok oziroma gosto cedilo ubijemo jajce. Da v bistvu tista voda oziroma še bolj redka tekočina, ki je zraven, odteče dol in v bistvu stane samo beljak z rumenjakom, na kar prim. Zdaj pa da vidimo. Potem je pa treba narediti tak vrtinc in v ta vrtinc se jajce spusti. Evo. Ta vrtinc omogoči to, da se v bistvu jajc zapakira in ga pustimo
3 do 4 minute. 3 do 4 minute. To pa lahko potem ga tudi vmes dvignemo s penovko oziroma s tem pripomočkom. Bistvo je, da je mehak, s to, da je rumenjak noter še mehak. Evo. Da je tole me pa tako firbec matra. Evo, tako je pridišali, da imamo obiske. Previdno. Pa se bova dala, tako boš vroče. Šlo? Bo. Treba je povedati, da ko to odpiramo, moramo biti malo bolj previdni, zato ker ta vroča para se lahko tudi fajn upečemo, ne? A te že kaj firbec matra, kaj noter? Me. No, dajva pogledati. Madonna, sta tako zapakirala, da ko mi ven dubole. Ole je to. Marija, kako to diši. Zdaj pa dava gor seveda še. Najne dodatke. Dava to prvo omako, pa pol. Ja, dajva. Evo, malo si vam mogla pomagati, po moje. Holandska omaka. Evo. Tole. Pa poširane jajčka. Čakaj, če pa to z eno žlico probati? Zdaj tle imamo 3 jajca. Mi dva imamo samo 2 porcije. Veš, s kom jaz ponavadi delim hrano? Sploh pa jajca pa maslo? Z možem? Ne. Eden tlele komi čaka, ko mu to toliko diši. Tako da tole bo pa za našega kužka. Max? Evo ga. Evo ga. Poširan jajček. A si že kdaj jedel poširan jajček? Evo, izvoli. Navdušen je nad poširanimi jajci. Midva pa tudi nad temle navdušena. Izvoli. Izvoli. Koliko je to dobro izpadel, jaz sem prav navdušena. Tole tako diši, da si ne morete misliti, da je zarež tole, ker zdaj tole je kompletiran. To se pravi, spečen, holandska omaka gor, poširan jajc in zdaj samo še zadnja pika na i. Tale jajce mora zlezti dol, ali kako se reče. Evo, pogledaj. A bo? Joj. Enač, midva bova se kar lotila tega. Hvala za gledanje najine oddaje, lepo se majte, seveda pa vabljeni tudi k lajkanju, naročite se na naš kanal, pa pogledajte si vse ostale oddaje, ki smo jih skuhala do zdaj, a ne? Midva pa dober tek. Dobro, a ne? Hvala enako, dober tek. Oja. To je pa muska naše špice.